To pesem, ki jo boste sedaj slišali, je pa namenjena vsem ljubiteljem živali. In če se morda odločate, da bi imeli kužka doma, vzemite ga iz zavetišča. Polepšal vam bo življenje s svojo veliko hvaležnostjo, vdanostjo in pa neizmerno zvestobo. Ta pesem je stara nekaj dni. Poslali bomo albume na 16 zavetišč za kužke in če s to pesmijo rešimo vsaj tri živali, bova s to pevko, ki jo zdaj vabim na oder, Mileno Vračko, izredno vesela. Skupaj s ptičkom Nikom v parku sva, spet se na večer sprehajala. Ti pa svojo psičko si prišla, da je jo na si pobidala. Pogled njegov kot senca spremlja me, ko da prosi, ne zapusti me. Dor živani ljubke radi ma, na življenje bolje se spozna. Sada nam ljubizen vračajo, znani čustuje ja. Najina prijazna ljubječna, sta za vinno naju zbliža, tisto ka ljubizni se rodi, duši u sebi.